smo edi. Praviš, da si bolj malo spavali, ko? Pa ja, tek mala adrenalina. The best. Danes se pogovarjava o stand-upu z docentom, profesorjem, avtorjem predstave. Soavtorjem, ja. Soavtorjem obeh. Soavtor obeh, to lepo ste si podelili. Uroš Kuzman, živa. Tako, lepo zel. Zdaj, povej mi, tele, nima veliko cajta, v študentski oktet si prej počel, to je ful fajn za to, da se navadi človek malo odra. Ja, v bistvu, no, se še vedno imam malo oktet, še malo, še vedno je študentski, čeprav pač ni več res nobenega študenta, ampak ja, to je bil v bistvu moj začetek v stand-up. Tam smo imeli pač koncerte in med koncertom je fajn, da med komadi kdo pove nekaj, kaj je funny. Zdaj, na začetku sem ful improviziral, pa sem kritik si izmišljeval sproti, pol pa sem nekako postavil malo bolj kritičen do sebe, pa sem vedno bolj študiral, kaj bom povedal na naslednjem koncertu. In tak bi že lahko rekel, da je bil to en tak zametek stand-up bitov, a ne, pač to študiranje, kak nekako raditi neke stvari funny. Pa kul je tudi nekar se odra navado. Ja, ja, itak, definitivno. Mislim, navadi se biti sam z mikrofonom v roki in se zavedanja tega, da v bistvu noben te ne bo rešil. To je ti moš vedeti, kaj hočeš povedati, drugač pač nekak umreš. Koliko cajta se rabo, da se rokce znebi od tresoče? Pa ej, to v bistvu nisem imel take težave, zato ker sem kar tudi že prej v mladosti nekaj pri tabornikih pa planincih nastopal skozi tako ob ognih, tako da imel sem malo to vse, imel sem željo po nastopanju. Tudi pasala mi je pozornost, če iskreno povem, tako da nisem se tega bal. Sem pa rabil kar nekaj časa, da sem tisto res zaštekl, da v bistvu ne moreš vsega staviti na impro, kada gre za monolog. Da impro je pač ona neka dodatna sestavina, kada imaš ti dobro vzdušje, ta glavna stvar je pa tisto, kar ti vnaprej nekako premisliš in dobro narediš. Mladen komikan, ko se pogovarjam z njimi, je ful nerodno večkrat ponavljati material. Ma ja, se to je v bistvu neka taka stigma vseh nas, se mi zdi, vsak bi hotel imeti vsak nastop z novim materialom, a ne? Ampak pol v bistvu ugotoviš, da pač ne gre tako, da to je pač taka neka stvar, ki more zaživeti in hkrati, da v bistvu tudi Slovenija, ki je ful mala, je dost velika, da ti eno stvar izvedeš 100-krat, 200-krat, še vedno bojo ljudje, ki te še niso slišali in oni bojo pa v bistvu bolj hvaležni in navdušeni, čim boš ti prodal stare foje, v katerih ti si res suveren. Tega čim prej se znebiti, jaz ko tudi gledam sebe nazaj, sem že, ne vem, po 10-15 nastopih sanjal o tem, da moram zamenjati set, ampak to definitivno ni to. Pač na začetku res deli, dok da priješ do nekih 25 minut, s katerimi si suveren, s katerimi res več kot enkrat, pa več kot enkrat zaporedoma nasmeješ publiko, to ti mora biti res tist prvi cilj. Pa po nekem času, ko pa folk že malo te pozna po imenih, pa imaš mogoče kakega fena, pa si pa že malo umisliš to, da bi pa malo zamešal. Super istočnica, stari. In pa kar neenkrat sto ponoviti v enem leti predstave profesor Uroš Kuzman mlajši. Ja, mislim, pač dobro, se ni šlo tak zelo hitro. Jaz bi te rekel, v moji karjeri je bilo par takih mejnikov. No. Ta prvi je bil pač ta oktet, tak sem sploh stopil, pa sem šel na delavnico oktinu v Vodopivcu. Zdaj jaz pravim, da na tisti delavnici zares, da bi se nekega znanja naučil ali pa nekaj, ni bilo toliko, ker to so stvari, ki jih ti lahko prebereš tudi na internetu, ki jih lahko tudi prebereš v knjigi, sam pač nekdo ti jih na tak način izkušen poda. Ampak ta glavna stvar je tista, ki sem pa jo profitiral, je bil pa tam ta socialna mreža. Ne? To je, da ti se spoznaš s komiki, ki takrat že nastopajo, da to so tisti ljudje, ki te pol vzamejo, ej, pet, pa boš naredil 5 minut pri men, pa boš naredil 10 minut z mano, a greš, ne vem, a greva skupaj, ne vem, Gorico pri Slivnici ali pa kaj takega, ne. In takrat se mi zdi, se je začel pa konstantno razmišljati o stand-upu. To je iz tedna v teden, kaj bi še lahko zapisovati fore, delati material. Vse prej je bilo pa tek nekak, bilo je neka želja biti stand-up komik, ampak, a veš, ja, ja. Ne zgodi se ta stvar sam zato, ker si funny. Zgodi se, ko ti si funny in razmišljaš o tem kontinuirano. Pol, v bistvu naprej je bil ta, ko je bil komik leta, ne vem, če si slišal za to tekmovanje, v mojih časih je bilo. Se si ga zmagal celo. Ja, v bistvu bilo, zdaj, ful je zavarjujoče, no, čuje se komik leta, kao, wow, premagal vse. Je pač najbolj vse cijemo na tisto publiko, ja, super, ampak, kaj? Ne, ampak tek, hoče več, to je bilo tak newcomer, bi jaz rekel, tak newcomer je za ljudi, ki smo takrat že imeli malo izkušen,
In tisto mi je tek dalo ful, se takrat spomnim, sem ful pol samozavestno pol postavil, kao I can do it. Tako da ja, pol pa v bistvu še s Tinom Vodopivcem ful sodeloval. Njegovo predstavo sem odpil, tisto se mi zdi, mi je najbolj tek dalo, da takrat sem zaštekal, ok, se si lahko tudi ti nek vodja večer ali pa headliner, da mi ni bilo več tega straha, ne? Da, ja. Da če bo ljudje sam mene prišli gledati, pa še pa mlajših komikov, da je zdaj to problem, ne? Takrat se to samo zavedal, pa je pač šlo do tega največjega buma, ne, pač s predstavo. To je bilo super, stari. Daj povej še na hiter, mislim na hiter, malo na dlje, kako zdaj gledaš pa na to predstavo Slovenici in pol nujno je odgledat, ne, to vsi? Zdaj, ko si režiser, ne? Ja, mislim, glej. Sperico ste malo zamenjali vloge, ne? Tako, v bistvu nekak bi rekel, da sem nahranil svojo karmo, veš, v bistvu Perica je meni dal eno ful veliko stvar, kot ti nek človek lahko da, ne, to je kot komiku, ne, to je v bistvu, vsi komiki se mi zdi, ko smo že vsaj, ne vem, ko si vsaj 5 let na sceni, takrat začneš, vsi začnemo razmišljati o one man showu, ne, to je čist nekaj naravnega, ker to v komičnem svetu velja kot, ok, zdaj si pa, res, imaš pa za 1 uro materijala, zdaj si pa res komika, ne, ampak, velikrat je to tek, ljudje to začnejo razmišljati na tak zelo gverilski način. Ajde, bom zdaj sam spravil skupaj te svoje bite, pa bom naredil one man show in zdaj bom jaz trk. In so potem tisti one man showi, ko se zgodijo, ampak ni pa mogoče nič več. Ne? In tukaj Perica je imel to izkušnjo z predstavo Ren v Jugi, da kdaj gremo to zares narediti. Naredi ti one man show, ampak dajma ga še vsebinsko malo povezati, a ne? Dajma mu neko res dobro grafično podobo, gremo to narediti kot predstavo. In on je imel ta push, no, pa pol to voljo pol leta o tem razmišljati, pa se dobivati na sestankih, pa pelati vse te malenkosti naprej. A ne? Ker spet tukaj se ne zgodi ta stvar tak, da bi rekel, zdaj pa jaz to naredil, pa greš naslednji dan, ampak moraš o tem razmišljati, mora biti to nek proces. In zdaj s to predstavo se meni zdi, kot da sem mu nekak vrnil to uslugo, no? Da sem jaz v bistvu mogoče imel ta drugo polovico ideje, ki sem jo pol dal njemu, pa Aleš Novaku, sem rekel, ajde, dej, gremo za vaju dva to realizirati, da bo ta vida to igrala. In tako se pač tudi zdaj počutim, da sem tako mogoče Ivan Steven za Perico. Pa svaka čast, ne, drugač, ful sem, mislim, vem, da bi ti mogel drugač nastopati le v Alešovi vlogi, ne? Ampak stari, Novak zadnji cajt stari, da je pršel, ker to ga bo po mojem lansirali na sceno, zdaj pa čist, ne? Ja, mislim, ja, mogoče res je bila začetna ideja ta, da pač bi bila jaz pa Perica tist tandem, ne, zato ker pač jaz sem tudi, imam to planinsko ozadje, meni je res to domače. In jaz bi ti še nek poveljnik ali načelnik, ali kako se temu reče. Ja, načelnik planinske komisije, ja, ja. Pa planinske zveri, pa prostovoljni vodnik sem še vedno tek. In res je bilo to taka malo na kožo pisana, ampak ej, moram reči, takoj, ko smo se pol zmenili z Alešom, pa ko so se začele predvsem te vaje zdaj v teatru, ko smo imeli tekuno, da je treba igrati, se mi zdi, da Aleš ful boljš odfura to vlogo, kot bi jo jaz, ker Aleš dejansko ful dobro zna igrati. Ker to je bilo za vse nas tri nek svet v čist, mislim, nek izlet v čist neznan svet. Ne? Ker mi smo komiki, mi smo navajeni govoriti iz prve osebe, iz svoje perspektive, tisto, kaj je te blizu, kaj je za tebe res. Ona dva sta zdaj tukaj res v predstavi, to je gledališka predstava bolj kot stand-up, ja. Zagotovo zelo mali delček je nekega tistega klasičnega stand-upa in je treba imeti te kvalitete, treba je znati uno čustva prikazati, treba je to in tukaj Aleš ima, se mi zdi, več izkušenj kot jaz, ker jaz in že v skečoholikih je ful lepo funkcioniral na kameri, v skečih, tukaj pa še toliko bolje v bistvu se to pokazalo. Res je. Ne vem, če imam jaz ta diapazon, ker jaz tudi, ko tisto, ko jo gledal, moja predstava ve, da jaz mogoče bolj tek predavam pa podajam fore, da jaz bolj sem v stand-up okviru, ne vem, kak bi se znajdel v tem, ko bi mogel nekak odigrati situacijo. Čeprav ti tvoje predstave, se spomnim pred premjero, ki smo v 10, ki je tisto ta prvo, ki ste testirali, ki je ja, še una ja. Mikrofon na glavu, ti nekaj ni delal, ali ko je že bil tudi problem. Stari, že tudi na začetku si bil v bistvu ful dinamičen, si se premikal po sceni, a ješ ta četrta stena, kakor jo gledališčniki ful redko izkoriščajo, ne? To si imel, stari, ti tam. Mislim, ja, sej... Mislim, še vedno imaš pet tudi to gledat, valjda. Ja. Mislim, sej moja predstava je bila v bistvu sen tek, malenkost jaz bi bolj to svojo, če bi že vlekel sporednice, bi pa svoje predstave vlekel sporednico z Rojen v Jugi. Ne, ker tam je tudi Perica v bistvu naredil predstavo iz svojega best-offa. Ne, ki je bazirala na njegovem best-offu. Vse je še kaj povezal, ampak
veliko tega je bilo, kar je bilo že narejeno. In tudi po meni, v moji predstavi je tako, da veliko takih stvari je, ko mogoče kje, ko me spremlja že 10 let, a to je pa že, jo, je pa že leta 2012 govoril. Ampak po drugi strani je bilo pa tako, zakaj ne? Se jaz nisem imel enega takega zaključenega šova, nisem imel zdaj take velike audience, nobene take ture po Sloveniji, nisem imel tako, da veliko ljudi tega še ni slišalo. In tudi tisti, ki so to zdaj videli v neki povezani luči in ne zamerijo. Ja, ne, a to misliš, da si folk zapomne, ko ti sploh govoriš na odri? Pa, mislim, jaz sem prepričan, da nekateri si zapomnijo. Jaz sem prepričan, da to so neki zlobne komentarje, pol piše tam na RTV Slo. Pa kot smo že na začetku rekla, ljudje si malo to ženemo k srcu, zagotovo. Ampak ne, pač hotel steč v luči tega, ko si rekel, da sem bil suveren, pa to, ja, sem imel veliko takih močnih trenutkov, za kjer sem vedel, da so ok, ne, in pol mi ni bilo toliko težko. Ne. V resnici nisem šel zdaj res v neko drugo vlogo, jaz sem šel v svoj svet, šel sem v vlogo profesora in stand-up komika. Oboje sem delal že 10 let, tako da, ja, ja. Tak da ni bilo taka izkušnja. Za njih odvala, ne, za Aleša pa Pjajico pa jaz bi rekel, to sta pa pač čist neki novega. Ne. Čeprav tudi pri tvoji predstav se vid malo perice na trm. Ja, sploh ti je zaključki njegov stari, tista, kakor je... Ja, mislim, kar jaz mislim, da se vidi pri tem je ful, da Perica mi je ful odprl en tak, ali pa me je mogoče opogumil, da sem jaz odprl en nov stil for, a ne, zaradi tega, ker jaz sem ful tak, jaz sem pač delal veliko kot writer tudi, mm-hmm. ne, in tam sem se naučil, če ti pišeš za nekoga drugega, ne veš, kak je on performer, torej največ lahko narediš s tem, da so že šale na papirju dobre. Ne, to je, če so šale na papirju dobre, potem jih tudi performer ne more zares zajebati. Vse en, kak delivery ima, pač... Ja. Mislim, ni vse en, ampak, ja. Ni vse en, ampak manj pomembno je. Ne. Tako, ja. Ko greš pa ti v tisto neko igro, pa neko koketiranje, pa neko para oziroma meta, neki fore, moš pa že imeti nekak bolj neko sigurnost v to, da verjameš, da ti tudi to znaš delati. In v tem pogledu jaz še vedno pravim, tako Perica je meni, se zdi najbolj raznovrsten komik v Sloveniji. Tako v tem smislu, da je bil v res najbolj različnih vlogah. Haveš imel, ne vem, lik od Sandija, pa JK-a, pa dve predstavi solo, pa zdaj je v tem igra. In res najbolj nekak te svetove je odkrivil, a ne? Jaz sem pa bolj bil ta komik, ki je pač deliveril good pa clever joke na suveren način, nisi pa upal za res neki odigrati. In pol skozi te sestanke, sem jaz velikrat videl, mi je Perica v bistvu, kak bi rekel, for špilu, ne, to je, ja. Da mi je prav neki povedal, kak bi on to povedal, kak bi to odigral in posle jaz to nekak ponotranil, sicer malo na svoj način, ampak vse en, ja, je full se vidi Pericinga sloga v določenih segmentih predstave. Mislim, zelo pomembno je, da si iskren še vedno, ne, tudi če te nekdo, ki je da kak dober na svet, ga moraš še vedno ti odfurat, ne. Mislim, ja, a veš, vse tu je bilo tako, itak, ni zdaj to bila, tudi, a neko, ni bila to, da bi rekel, da mi je on scenarij napisal. Da je bilo uno in itak ja, se to pa vsak komik ve, da tisto recenzijo tega, kar pa pol res gre na odr, pa samo cenzuro ali pa ne cenzuro, pač opraviš ti sam, ti se tisto odločiš. V bistvu, dejansko biti writer za stand-up komika je, se mi zdi, teže, kot pa biti writer za enega voditla, ne, ker voditelj mogoče bolj bo šel res po tistem, kar je napisano, aha. Komik pa mora reči, ok, to je meni toliko blizu, da bom jaz to vzel za svoje. Čeprav ti si tudi bil writer na teh roastih, ne? Mislim, sem pomagal takrat, ko so bili te oddaje na žaru, ja. To je bila taka moja, ta prva, mogoče resna taka writerska izkušnja, pa ful fajna, ful res, itak ta prva stvar spet, socialna mreža. Pa tam ste pisali za nekomike, ne? Ja, mislim, ta prva stvar, ja, socialna mreža, ful, ne, pač Jure Karas, Lado Bizovića, tek dva res, ful človeka dobra v tem biznisu. Kara se poznajo kot slon in sadež slon. Tako, slon. Mislim, on je še vedno tak top writer zdaj, verjetno v Sloveniji, trenutno na tem področju največ, ali pa najbolj plodn, največ dela, ne. Mislim, ni ga šova, kjer se ne bom dotaknil, kar je ja, ne. Ne in ima tudi tak, res, ko vidiš, ko delaš z njim, vidiš, da res ima tak izkušnje in da strela in da ponavadi a ne, potegne pravilne zaključke, pravilna predvidevanja, da mu lahko tak, če reče on let, zaupi, to bo v redu, a ne, je tak malo v 90% jih prav, ne. Ampak ja, izkušnja je bila pa zanimiva, ne, ker to je pač bilo meni prvič, da sem ne zakapčil ta svet, ne, da neko, oddaja na žaru je delikatna, mi smo delali žar za predsednika.
In, in ja. Ful folka je potem tisto žal reklo, pizda niste ga dosti namočili, mogli bi ga bolj. A seveda. Ja. Ampak po drugi strani je pa to tudi neka omejitev ljudi, ki pridejo. Ne more zdaj tam ena Tina Maze ali pa, ali pa ne vem, Alen Kobilica pa res neke gnojnice zlivati po predsedniku. Ne? Moš ti zdaj nekak stil prilagoditi temu, da je on, hoče še vedno biti on, ne? Hoče imeti šale, ampak tukaj nekje. In pol spet, kot smo rekli, eni so taki performeri, eni drugačni, moš pol v bistvu v teh vodah krmariti in se ful naučiš v tem pogledu. E, a je ful jeba, zato ker recimo tlak si pisal za te ljudi, njihova javna persona je nekaj čist drugega, kakor oni se počutijo najboljš v svoji koš, ne? V bistvu, komu pa pišeš, te javni personi ali njim mislim, pač, kakor jih spoznaš ne, na parih sestankih? Pač ti pišeš, kak ti feeling narekuje. Sej, zdaj, da ne bo tek, uno, ni zdaj tek pišeš, pa oni preberijo. Sej, to je, jaz bi bolj rekel, da je to... No, proces je, seveda, ne? Proces, jaz bi rekel, to je teko, glej, to je teko, ko zvezde plešejo, ne? Okej. Okay. Pač noter dobiš ljudi, ki znajo plesati. Ampak seveda, seveda pa se skupina koreografov in producentov potem s njimi ukvarja, kar pomeni, ne, poskuša skozi, skozi nek proces njim ustvariti, pa njihove želje upoštevati, pa to delati. Tega ni zdaj, ni zdaj, da smo mi napisali, pa je, a ne, tak ne, ne bi jaz glih, ne bi jaz glih, ne bi glih jaz rekel, da so bili tak čist, a ne, 100%, bili smo del produkcijske ekipe, ne, no, to bi Sam, recimo, a ti zelo analitično pišeš joke še vedno? Mislim, ja, lej, ne vem, sej, jaz sem tudi imel zdaj par delavnic za stand-up komike, imel sem eno, enkrat s Perico v Velenju že par let nazaj, pa zdaj sem imel lani eno sam. A res? Ja, pač v Velenju. A, da, dobro, v Velenju. Se ni razvedlo, sploh pa ful folke sprašuje, kdaj bo kakaj delavnica. Ampak, ne, pač jaz, jaz sem tudi neke knjige prebral, že, že na splošno sem bolj akademski človek in pol sem tudi skozi tisto neke mehanizme osvojil. Bi pa rekel te, glej, tisto te neki načini za joke writing so neko orodje, ki ga ti, jaz bi rekel, to je tako, moš ti se navaditi, ne vem, ulomke se števat. Pač rabiš, nek, rabiš nek, neko teorijo, zdaj pa to ti prije prav, kada moš pisati on demand, kada moš napisati za oddajo, za nas čez en teden, čez dva tedna, ne. Je pa res, da v bistvu ni pa to zdaj tak ful uporabno, kada pišeš res material za sebe. Ja, ja. Ne, takrat pa bolj v bistvu moš nekak stimulirati svoja čustva, da nekak to prije ven. Z Baltičan so se pogovarjala, pa ne vem, če še s Perico tudi, ampak v bistvu joke writing, ne, je tako, da jih napišeš ogromno, ne, ja, ogromno ja. In pač nekaj jih dela, ne, nekaj jih dela. Ja, ja. V bistvu editing se zganjaš pol, ne? Tako. Ker isti tako. Kurac, ko delaš predstavo, ne? Ja, mislim, podobno je. Ampak moram recimo reči, zdaj pa te Slovenec in pol, ne? Je bil, ja. Je bil tudi tak ful zanimiv writing proces, ne? Kot, kot smo rekli, zdaj pač ona dva sta izstopla iz te svoje vloge stand-up komikov, bila sta na pol komika, na pol sebi igrata, na pol pa ne. Ker, dejmo reči, Bobo Bob, Aleš ni tak nacionalist, kot, kot, kot ga odigra predstavi. Ja, so vode, da ne. In tudi Perica ni tak bumbr, kot ga igra v predstavi. Ve nekaj o hribih, ve o pripravi, ampak v predstavi za potrebe predstave nočemo gledati približne slike, hočemo gledati res dober stereotip tega. Ne? In až tu se pa pojavi ta problem, ne? A si zdaj komik ali si igralec. Kako napisati scenarij, ki bo njemu z njegovimi normami pa vrednotami še zmeri blizu, dovolj blizu, da ga bo hotel odigrati. Ne? In kot najbolj učinkovit proces se je izkazal res, da smo skupaj pisali. No, tisto bo ja. Največ. Zelo malkrat je nekdo nekaj doma ustvaril, pa smo rekli, evo, to je zdaj to. Je Novakovo vreme, recimo tako. Dobre, Novakovo vreme je bilo lep stand-up. Že, ja, ampak tisto je bilo že, tisto je tudi Aleš kot v duhu stand-up komika razvil. Ampak tak, recimo, te neki dialogi, ful redko se je zgodilo, da je nekdo prinesel na sestane knjigi, kar je doma napisal, pa da smo rekli, ok, to je to. Ja. Vedno je šlo to še skozi. Velika se je zgodilo, da od tistega, kar si doma napisal, je ostala ena vrstica. Vse ostalo se je preeditiralo, ker je bilo pač treba tukaj, ker je bilo tukaj res treba najti to sredino med tem, kar je nima cool, pa, pa kar ona dva hočeta igrati, pa kar tudi v bistvu mi kot publika pričakujemo od njegovega lika. Ja, ja, ja. V bistvu jedro joke ste narbaš ohranili, pa ostalo pa prepisali. Ja, ali pa situacijo, no. Ja, situacijo, ja, ja. Ne, ker, ker tu je bila pa res, ta predstava pa res temeljina situacija, kaj hočemo povedati, mogoče bolj,
bolj v prvi obliki kot pa joki sami. Ne? Najprej zastaviš neko kvijo in pol šele to polniš joki. Ful lepo narejen drugače, stari, ful lepo. Če tako gledaš, veš, ono, začetka tist pizza, pa koš na Triglav pico naročil, veš, vmes skus, stari, referirate nazaj naprej. Veš, tudi zaključna točka, nova preveč izdala, ne? Ja. Stari, čez celo predstavo se vleče, ne? Ja, ja. A, veš. Ej, hvala, mislim, da imamo enega fena ful dobrega. Ja, stari, da nekaj tudi pa tvoji feni. Da mi povej, ne, valjda sem fen, stari, totalno, res. Tvoj roast, ne? Moj roast. Kuk cajta srabo, da si ga res prodal? 1:10. Sice v Velenju je, ne vem, ali še v Velenju si kar nekak prej so prijel do karta, ali kar ne vem. Ja, seveda, stari. Verjetno si mislim, da se ni jaz ob 9 začelo prodajati, da je bilo ob 9 že pol dvorane. Gotovo, ampak ne, ful je bilo, mislim, ful... Mislim, to je neko veliko priznanje, stari. Mislim, to je res presenečenje. Priznam, glej, ni zdaj to moj dosežek, glej, to je dosežek tega, da bo tam Perica, pa Peter Poles, pa Slon in Sa, da so taka imena, pa hkrati da je v Velenju. Veš, kad v Velenju se to ne bo zgodilo pogosto. Ne, v Ljubljani smo že mogoč mal tek razvajeni. Tudi če kak roast spustiš, nisi glih zamudil, bo pa čez eno leto spet novo, ja, ker je pač... je tudi ta kultura zdaj vzrasla. Zdaj v Velenju se je pa pač nekak vedlo pričakovalo in ko je to prišla informacija, ven je bilo ono, ok, tukaj moram biti in če hočem biti, moram se pobrigati čim prej. Tako da full thumbs up za Velenje in za vso to podporo. Potem. Ni življena brez Velena, ali kaj pa te že bajce bi rad. To je to, stari, ampak to je tudi plod tvojega 10-letnega dela, ne? Nič ne prije čez noč. Ja. Mladi komiki mislijo, o zdem pa jaz dva joka znal napisati, pa gremo, ne? Nope. Ja, mislim, veš, kaj bi jaz tudi rekel? Jaz bi tudi rekel, da sem... jaz sem šel za nalašč delati to uvelenje. Ja. In tudi pol, ko sem nekak izbiral ta panel, pač ljudi, ki bojo gor, sem imel neko to dilemo, writersko dilemo. Glej, kot writer sam vem, da je najlažje pisati roast za ljudi, ki so ful raznoliki. Ful je dobro, ja. Če imaš enega, ko je iz kmetov doma, ful je dobro, če imaš enega ful starega, eno žensko, ki je malo starejša, eno žensko, ki je ta neka mlajša, ko je lahko vsi na prvo žogo, pol je fajn, če imaš enega štajerca, enega, tak, to olajša rosta, ne. In tudi, ko so bili tiste vdaje na žaru, je bilo ful tek, skoraj kot da bi kestu za eno kmetijo, si hotel res imeti neke ekstremne, si hotel take ljudi namešati skupaj, da si pol lažje joke produciral. Jaz pa pri tem rostu sem se pa pol nekje na svet odločil, da tek, jaz bom ta rost enkrat v življenju delal in pol se mi zdi, mi je bilo bolj pomembno, dej, morajo biti to moji frendi, tisti, s kjerim sem res največ delal, tak da je Tim, ki je bil moj mentor, da je Aleš, ki je bil moj sošolc, da je Celec, ki je bil moj sosed ful časa, pa smo skupaj vozičkali, da je Pižama, da je Gašper, da sta Slon in Sadež in se pač mogoče teh na pogled bo kar naporno vse te joke napisati, ker so pač ljudje smo se že roastali med sabo, ne, in bo težko napisati neke nove domislice, pa hkrati vsi smo bolj ali manj komiki med 35 pa 45 let, to je tudi tukaj ne bo zdaj nekega ful diapazona. Oh, fotri ali kaj? Ja, fotri, ja. Sam po drugi strani se mi pazi, ja, znaleš, Novak, po drugi strani se mi pa Brgant, pazi. Pa Brgant, ne? Ja, pa Brgant, sam Brgant ne veš, le. Ja, Brgant, to je tudi res, ja. Foto, sam ne ve, on, ja, ja. Pa nove ne ve. Ampak, ne, pač se mi zdi, da mi je bilo tek, to mi je pol prevladalo, stekol, le, če že delam enkrat v Velenju za ta folk, bi jaz sad imel enkrat v Velenju, vrsta folk, ki je meni omogočil, pa mi pomagal. Na tej poti, da je to nek tak naša žurka. Prek si umenil to, ne vem, si rekel karma, kako si to že rekel, ampak ti si tudi začel kot writer, ne, in tudi tle si lepo dal mladen komikam priložnost, da vam malo napišejo, ker je fora tem, da sam zgenerirati materiale jeba, ne? Ne, mislim, ja, to zdaj povem direktno, ja, za roast so mi ful pomagali, tak Jan Krojcer, pa Matic Kokošar, pa Rok Škrlep, pa Eva Virc, pa Kaja Grozina, pač preprosto zdaj, sej, zdaj smo res v takem tudi obdobju, ful imam dela za te predstave, smo imeli ful dela, ful je šlo ene kreativne energije v to, a ne? A je šperica ima še brada še vedno, ja, ne? Ja, tako in je bilo pač ono, ok, mi moramo to zdaj, če hočem jaz to dobro ustvariti, treba bi malo pomoči. Ja, ja, v bistvu imaš cele brade ti tam, ja, če tako, ja, pogledaš. Cele brade, pa celega Slovenca in pol, ja, ja. Skoraj cele skečeholike, brez tareta. Ker sem shotil biti najtežji na odel, tako da pač... A ne, pižamamo več krek ti. Kaj pa jaz vem, le, staj, kar rodil, a ni? Ja, jo, stari, ja, zgubo i ful kilo. Ja, zgubo, tako. Ampak sam dobro, sem jih jaz pobral, zgleda. Ne, ampak ja, pač sem dal
priložnost, ali pa v bistvu niti, to je zdaj zveni kot, da sem jaz ful, tek, njim dal priložnost, oziroma da sem jaz bil ful dober do njih, ne, v bistvu so bili oni ful dober do mene, ker sem razložil, da pač imam zelo tako busy obdobje, da ne čutim, da bom lahko to sam naredil, pa da jih prosim za pomoč, pa so tek, si se odzvali in se njim res hvaležen. Mislim, tudi Krojcer ima predstavo, veš, kokošar mu je odpira, to stari, a si videl kokošarja, kako je grozno napredval stari, a si imel kakšne šanse ga videti, hudo. Mislim, zdaj ne moram to zdaj tek iz prve roke reči, že nekaj časa nisem bil na predstavah, a si slišal njegov, nisem režil ali pa igral, pa znam. Kako na naši zemlji, ali koj kurac, je že gor vaška grapa, ko postrelijo štir talce. Si videl ta bit njegov? Nisem zdaj. Hudo! Stari tip, sprav skus, kud da smeš, način, ne veš, množičen umor. Ne, meni se zdi, da itak ta generacija zdaj je pa očitno že prišla. No? Tek, mogoče tek, zdaj, kar nekaj časa bilo to vprašanje, da smo mi bili, jaz, pa Aleš, pa Celec, pa Gašper. Mi smo bili tam mladi. Mi smo bili kar nekaj časa zdaj tam mladi, ja. Ampak zdaj je pa tek očitno generacija teh, ki niso, da nismo več mi mladi, da so oni tam mladi in so ful so res, res aktivni, res, če vse tako cirko, ne, Krojce pa Jonasu, pol tudi Marko, oziroma pa da Krojce je pa Godlerju, ja, Godler, tudi ja. Marko pa Žerjal pa Godlerju, res, dober writing delajo, tak da ja, v bistvu je tukaj ena tek nova močna generacija, ki... Koliko je tebi kaj televizija koristila zdaj pa recimo teh tvojih zadnjih projektih? Mislim, ta izkušnja. Zdaj, meni ta, če gremo zdaj na tist roast, na žaru, meni to itak koristilo najbolj, ker je bilo ful gledano. Ja, ker je bilo ful gledano. To je meni najbolj koristilo, ker sem dejansko iz unga enega komika, ki pač nekje po klubih nastopa, sem se prelevil pa v nekoga, ki je že bil na televiziji. In to pač, a veš, v smislu avtoritete, ti da neki na odru, vsi mislijo samozavesti, pa tudi v smislu neke prodaje krat. Pač ljudje reče, to je on tip, ko je bil na pahu, gremo to pogledati. Ne. Zdaj, una oddaja, Ugriznimo znanost, se mi pa zdi, je najbolj nekak pomagala pri prodaji predstave. Zato, ker tam je bilo tisto zelo kompatibilno s tem likom, ki ga imamo predstaviti. Ja, profesor pač, ja. Pol je bilo enih starejših ljudi, ki so to oddajo gledali, pa mogoče niti ne na redni bazi, ampak tako so bili, to je un uganka, velikrat, ko sem bil kje, ne vem, so me ljudje rekli, ej, vaše uganke gledam. Veliko več ljudi me rekel, by the way, vaše uganke gledam, kot pa videli smo te na roastu od plestenjaka, ne. Ker pač bilo na tedenski bazi in pol nekak, ko je bila pa ta predstava, profesor Kuzman mlajši zuni, je pa folk rekel, ok, zdaj pa ta tip, ki je imel uganke, ima pa zdaj predstavo, gremo pa to pogledati, to bo verjetno dobro. Tako da v tem pogledu zihr mi je ful pomagalo, pa ej, tak, če si zavrtiš, ne vem, one prve uganke, tak, če na YouTube pogledaš, pa najdeš eno uganko iz 2014, ko sem začel, pa zdaj te ta zadnje, ko sem jih snemal, tak vidiš, jaz vidim uno razliko v neki artikulaciji, gestikulaciji, v nekem tem bolj televizičnem nastopu, v tej televizijski sproščenosti, da nisi ti tam kao ful sproščen, pa govoriš čist po ko en kmet, ampak da dejansko govoriš naravno, ampak hkrati lepo zgledaš. In v tem pogledu sem jaz skozi to oddajo ful napredoval, ker itak je bila vsak teden in to pol res, a veš, dobiš enih teh, teh izkušenj, ki pa v bistvu se jih moš priučiti. Se vidi, ako gledaš televizijo, ti ni čist jasno. V bistvu, velikrat se ti zdi, ko gledaš enega voditla, se ti zdi, pa kaj ima on taga, kar jaz nimam, a veš, kaj pa ima on? Ej, pa se pa vidiš ene, dvakrat na kameri, ko si hotel povedati pet nekih stavkov, v smislu, lep dober večer, dan smo tu se zbrali za to pa to. In tek se vidiš, pa si reči, ok, zdaj štekam, kaj ima pole, s kar mi nimam, a veš, ono, da je kamera tu in on ga gledaš in nič te ne zmoti, nobena gesta, nobena čudna dlak ali pa nekaj, ne, vse izgleda tako moje, ne. In v bistvu se to treba naučiti, v bistvu moš to super osvojiti. A imaš še kak nasvet za mlade komike, zdaj, ker vem, da se ti modi v službo, pač v klopi mora jeti, ne? Ja, kaj imam nasvet? Mislim, pač lej, sem povega v kamero. Ja, povem v kamero, ej, čim več pač pisati, čim več probavati, čim bolj pa tudi, se mi zdi, to je ena taka stvar, delati na tem, da si dober človek, v smislu, da te je prijetno imeti v družbi. Ker mogoče ne štekaš to, ampak komikom, ki ti reče, če greš zraven,
Ja, polovica tega je, a imaš dober set ali nimaš. To je nujno, da imaš nek dober set. Ampak polovica je pa tudi na vprašanje, a bomo mi iz tega tipa imeli 2 ure do novega mesta v avtu, a ne? In tukaj je ful to taka scena, ki je jaz za tebe, ti za mene. Jaz organiziram nekaj, te povabim, ti organiziraš nekaj, mene povabiš. In na teh odnosih delati. A ne? Komiki so ti v bistvu nobeni menedžeri, nobene agencije ti nikoli ne bojo zrihtele toliko nastopov, kot ti bojo kolegi komiki. Te, če boš imel z njimi dober odnos, pa če se ne boš z njimi neki komovčil, pa se šel, kdo je boljši, kdo je slabši, kje smo zdaj mi, koliko on zasluži, koliko jaz, boš v bistvu, to je najbolj pot do uspeha. Tako da si jaz tak okolju prijazen komik. Super nasvet, najlepša hvala, ja. Lepo je bilo, se vidimo naslednjič. Hvala tudi tebi. Čau. Čau. Evo, the best.